se boste držali svojega lastnega, svojega lastnega nasveta, za katerega ste rekli, da bi moral biti predsednik državnega zbora za nekaj časa in potem, ko bo sestane koalicija. Pravi, boste odstopili. Če bo potrebno. Tako je. Jaz sem bom danes dal oziroma dajem izjavo, da v trenutku, ko bo sklenjena koalicijska pogodba, kakršnakoli že, sem pripravljen takoj odstopiti in prepustiti mesto tistemu, ki mu to mesto pripada po koalicijski pogodbi. Če ne bo ustrajal mandatar, da ste naprej.